Imam vse, upam, da ja. Zdaj si zaročen. Kaj pa zdaj? Zdravo, jaz sem Kaja. Danes kot tvoja poročna svetovalka, poročna organizatorka, samo še en mesec karba. Kam je šel čas? Zaročila sva se pa 2 leti nazaj in jaz sem bila prepričana, da je do tega še cela večnost. Sem rekla, da posnamem ta video, da bo mogoče prišel prav še kateri raztreščeni nevesti. Ali pa, če si toliko pametna, oziroma sta, da gledaš ta video že toliko prej, ali je to 1 leto prej, ali 2 leti prej, ali še sploh ni v planu poroke, da veš, kaj pričakovati po eni strani. Če bi ti rada v tem videu podala tudi malenkost finančni vidik, vsaj da veš, kje stojiš oziroma v kaki meri se vse skupaj lahko predstavljaš. Kje začeti, kaki triki, kaj sva se jih recimo midva skozi to najno planiranje naučila, katero stvar je mogoče priti se ne skozi, katere ponudnike recimo sva midva vzela za določene zadeve, če me slučajno spremlja kakšno podjetje, kak ustvarjalec, nekdo, ki lahko nekaj ponudi, dajte se pofočkati pod komentarji. A nudiš fotografiranje, a nudiš prostor, a si organizator porok, kdorkoli si, pa če bi želel mogoče malenkost puša, pa lahko naredimo eno tako rubriko. Zraven tega pa te vabim tudi, kok nevesta, a je to že za tabo, a si v planiranju, da tudi ti napišeš od spode, kake tvoje nasvete, kake trike, da bo vse skupaj manj stresno, zato ker poroka je res lepa stvar, ampak po moje lahko vsak potrdi, da je do tega dogodka kar precej sivih las, ker je treba res ogromno narediti, pa včasih res ne veš, kje se te drži glava, tako da malinko si pomagamo. Čisto prva stvar, ki bi ti jo jaz svetovala je, da ne hraniš vseh idej, informacij tukajle, ampak si nabaviš en wedding planner, ne vem, nek zvezek nameniš točno temu dnevu in si zapišeš čisto vse. Prvo, kar je potrebno je, da se s partnerjem, če že nista prišla do te teme, gledam, da se usedeta in se pogovorita, kaj vam je sploh všeč. Je to res velika poroka, a je to poroka na plaži, a bi se rada poročila na gradu, a bi se rada poročila res minimalno z parimi člani vajne ožje družine, a bi mogoče raje šla, ne vem, na potovanje, pa se poročila totalno sama. Potem malo predebatirata budžet. Fajn je, da si že na začetku postaviš, kje je tvoja meja, no. Koliko lahko ponudiš dejansko za poroko. Ogromno jih vzame kredit, ker poroka ni mala malca. Pač prvo si misliš, si se bo lepo poročiti, ampak potem, ko si pa vse skupaj zračunaš, to je, ne vem, lahko pride cela tvoja letna plača samo za poroko. Pač to ni mala malca. A sta torej pripravljena več dati za poroko, a že nekaj časa šparata, a bo ta vzela kredit, koliko kredita, kje lahko prišparata mogoče v cirka 2 mesecih, odkar sva bila zaročena, sva rezervirala lokacijo. To je ful pomembno, zato ker morate vedeti, da je gužva. Ljudje se poročajo. Predvsem zdaj, ko sta 2 leti porok glavnem padli v vodo zaradi pandemije in ponavadi je potem folk vzel kar enako lokacijo, samo spremenil datum na 1, 2, 3 kasneje, kar pomeni, da je 2023 itak polno, 2024, 2025 pa tudi je čist tak na meji. Recimo lokacija, katero sva mi dva izdala, ni več skrivnost, sem že itak delila na Instagramu, to je grad Štatenberg. Vedno sva si želela, oziroma predvsem jasno, večinoma bolj jaz, sem se želela poročiti na gradu. Jaz sem itak jih že odprej spremljala, ko so izvajali različne poroke in mi je vedno bilo wow, pa skoraj da nedosegljivo, ampak sva rekla, greva probat, dejva rezervacijo, da vidiva sploh kaj ponujajo. Leta 2021 sva se zaročila in septembra, oktobra 2021 sva midva zaprosila za meseca maja, če dobiva kak termin. Vse polno. In sva potem dobila datum maja 2023. Torej 2 leti kasneje. Kar pa hvala Bogu, zato ker sem bila lansko leto maja noseča. Je bilo načrtovano, ampak ne načrtovano oziroma ne v kombinaciji s poroko, tako da hvala Bogu, da sva dobila potem vseeno čez 2 leti. Glede lokacije ti še v nadaljevanju. To je bila v glavnem prva zadeva, ki sva midva uredila. Ko imaš eno zadevo, pa lahko praskaš dalje, pa naštudiraš dalje in vse si sproti pišeš v planerček. Tukaj se sklepajo pogodbe. Tako da vso pogodbe si shrani, plačujejo se avansi, to moraš pričakovati, da če si zdaj v minus denarju, ni tako fajn, zato ker moraš in za prostor, in za band, in za fotografe naprej plačati nek znesek, to rezervacijo, ki se ti potem od finalnega zneska, ki ga plačaš po poroki, odšteje, ampak vseeno moraš imeti zdaj nekaj v žepu. In ti zneski, če pač gledaš toliko realno, niso toliko mali, vseeno pa v primerjavi s tem, koliko bo na koncu nič in boš takrat kar srečen, da si takrat založo, da se ti to vse skupaj odšteje. Jaz sem sicer šla kar po tem mojem planerčku. Koliko lahko vidiš, je res finalno
Planerček je skoraj da poln. Če ne bi tega bilo, naj naproka ne bi stala. Pač mi dva si res vse zapiševa sem. Ogromno enih listkov, kaj še moram napisati, pa kaj še moram urediti. Recimo, da planirate poroko, torej čez eno leto, začnite delati zdaj. Čas mineva, stvari je ogromno za urediti. Tudi ne želiš vsega naenkrat dati ven tako na pol. Mi dva sva 2 leti nazaj se zaročila, pa nama je kar žal. Da nisva vseeno začela malenkost bolj planirati, ampak koliko sem rekla, oktobra sva mi dva rezervirala lokacijo, novembra sem jaz vedela, da sem noseča in potem se je vse vrtelo okoli nosečnosti, potem se je rodil Oli, vse se je vrtelo okoli Olija in zdaj smo pristali na tem, da 4 mesece do poroke sva mi dva dejansko pospešila. Zraven lokacije je bila še druga zadeva, glavna zadeva band. Tudi pri bandih moraš vedeti, da so rezervirani. Maj je kar pol mesec po rokami recimo, tudi moraš pričakovati, da je en band tam za tebe celo noč, čisto eno soboto. Lahko se odločiš tukaj za DJ-ja, kar bi jaz rekla, da te pride precej ceneje. DJ, kok prvo je ponovadi en, torej ne plačaš zraven še 5 ali več kosil in band tudi rad kaj spije, tako da to moraš vse imeti v glavi. Tudi niso toliko poceni. Jaz sem enkrat videla en seznam, preden sva midva sploh iskala bende, midva sva se kar tako odločila dejansko po predlogih za ta bend, niso najcenejši, sva pa gledala tudi za dražjimi. Kar nama je bilo najpomembnejše pri bendu je to, da jih ni v bendu 10, niti ne no, ampak to, da naredijo čago, da vodijo celoten program, meni je bilo to ful pomembno, tudi moraš vedeti, da vsi bendi tega ne ponujajo. Želela sva, da nekdo vodi poroko, torej ko bend pride, oni vodijo, da imajo različne igre, da te usmerjajo, da zabavajo folk, da naredijo različne plese, da je veselica, kar nama ta band ponuja. Zdaj, kako bo dejansko, ti lahko poročam po poroki. Pomembno nama je tudi bilo, da igrajo in angleške, in slovenske, in hrvaške pesmi, da niso zdaj pač recimo staknjeni samo pri enem stilu. Najin pogoj je recimo bil nič dirty oziroma nekih pokvarjenih iger, pokvarjenih šal, tako da je vseeno vse na nivoju in kot sem rekla, vodli bojo, pojajo vse, pa tudi zdaj smo v kontaktu z različnimi igrami, tako da jaz mislim, da bo cool. Razmerno dober čas imajo, no, za ceno, ki jo midva recimo plačava. Mislim, da bodo na poroki 10 ur. Zdaj, koliko sem jaz gledala bendov, se vrtijo njihove cene za recimo ta čas. Od jurja pa pol, plus. Potem tudi odvisno, koga imaš, no. DJ, ne vem, in zdaj se nisva odločila za to in nisva niti gledala. Glede glasbe je pa tudi ta, kaj želiš imeti še kakega posebnega gosta. Boste videli po poroki, ampak midva imava enega gosta, gostinjo, da bo pač obred še toliko lepši, pa lepše speljan. Tu imava eno tako piko na i, se mi zdi, ki bo dodala še tisto iskrico. Tudi to moraš vedeti, da ti nekdo, ki ima recimo neko ime, pa da ti pride za 5, 3, 4 pesmi pod jurja, moraš biti kar srečen. Zdaj mogoče na hitro glede lokacije, ne bi se rada zdaj toliko smerla samo na najino poroko, ampak mogoče, da ti dam nek nasvet, no. Lahko ti rezerviraš nek prostor, midva sva jih gledala dejansko ful ogromno. Jaz sem bila prepričana za grad Štatenberg, ampak ko so nama rekli, da v naslednjem letu nimajo dobenega termina več prostega, sva potem res na brzino gledala milijon en drugih lokacij. Najin pogoj je bil, da je na Štajerskem, zato ker smo mi dva iz Štajerske in vsi najini gosti in ne bi rad, da zapuščajo poroka, ne vem, že ob 11, zato ker imajo, ne vem, 2, 3 ure recimo do doma, tako da to je bil najin glavni pogoj. Drugi pogoj je bil tudi, da je možnost ali prenočitve ali pa vsaj sobe za otroke, ali povabljenih kar nekaj otrok in pač otroci ne bodo zdržali do 3 zjutraj recimo in je fajn, da se tudi pač starši ne sekirajo ali pa zato hodijo prej domov ali pa en od staršev gre domov z otroki, pa okej, no, da je približno, v najinem budžetu. Midva imava na najini lokaciji dobro lokacijo, torej Štajerska. Možnost prenočitve, mislim, da je 60 postel. Mislim, da imava maksimalno 70 ljudi, ker želiva res ta dan praznovati samo z najinimi. Lahko praktično skoraj, da vsi prespijo, kar je super. Ko gredo kadarkoli v sobo, pač to je kot, da bi šli v nek apartma. Pač sobane so na gradu. Zraven tega nama je cool, zato ker ponujajo tudi hrano in pijačo. Lahko je to plus za nekoga, lahko je minus, ker želiš ti svojo. Oni ponujajo lokacijo in hrano in pijačo. Kar je nama cool, manj razmišljanja, tam ti pošljajo 6 različnih menijev, se potem lahko tudi malenkost menjavaš, če ti katera hrana recimo ne ustreza. Midva sva vzela en meni, pa malo prilagodila z drugim menijem, pa malo prilagodila za otroke, a pa prilagodila potem še za nas vegije. Najboljša zadeva pa nama je ta, da je organizator celotnih porok, ki ima to vse prek, Peter, tudi organizator tvoje poroke, oziroma on ima tisti dan vse prek. Je pač skrbelo, da bo to padlo na najine starše recimo, da bo ta mogla folk usmerjati, pa ne vem, zdaj pa sledi
naredi to, zdaj pa to, zdaj pa to, ampak da lahko dejansko pridejo tja in so svatje in so pač na najni poroki in uživajo. Pecivo, sadje, to moraš prinesti iz svojega žepa, kar je nam kul, ker bojo vsi vse napekli in pač po eni strani prideš tudi skozi ceneje. Tu moraš vedeti, da vseeno plačaš vsako malenkost in na koncu, ko vidiš prvo ceno, si tako wow, ok, ampak potem se plača pa to, pa to, pa to, pa to in potem se nanese ful ogromno. Pač postržnina peciva se plača. Plača se postržnina, recimo, če imaš svojo pijačo, pač tudi, če imaš svojo pijačo, plačaš za njo, ker jo kupiš nekje druge, plus plačaš še tisti denar, da jo oni tam postrežejo. Pač da imajo oni nekaj od tega. Hrana je odvisno, kateri meni vzameš, ponavadi je tak 50 na osebo, recimo. Tako da je tudi odvisno številčno ljudi in tukaj se ravno pozna tisto, koliko sem rekla, koliko članov ima band. Torej, če 5 članov, 5-krat toliko hrane, 5-krat toliko pijače. Zdaj pa je tudi ful odvisno, če imaš recimo svoj bife, pa ti ne plačajo toliko na število ljudi, potem je itak vseeno, koliko ljudi imaš, no. Tukaj se pa res gleda točno številčno. Ne bom se preveč zadržala, no, na sami lokaciji, pa če res koga zanima, no, ta grad Štatenberg, najboljše, da njih kontaktirate. Potem, kake so želje, se poročiš crkveno ali samo civilni obred, to je recimo pomembno, a se torej poročiš direkt v cerkvi, a ki je v kapelci, pa recimo pride župnik, mi dva imamo samo civilni obred, tako da je bilo tudi vse lažje, no, skombinirati, ampak tudi recimo ta grad ti ponuja crkveni obred, se mi zdi, da ima neko kapelco tam ali nekaj takega. Tako da je kar nekaj stvari treba razčistiti, preden greš v vse to, no. Potem pa se mi zdi, da ena izmed pomembnih zadev je tudi fotograf in snemalec. To dobila res fajn fotografe. Imajo totalno najin stil, ker tudi moraš vedeti, da vsak fotograf ni namenjen poročnemu fotografiranju, pač niso vsi fotografi dobri na tem področju, ali pa ne sede tebi ta stil, ali pa ne sede tebi recimo, kako uredijo oni te fotke. Včasih je tudi fajn, da se vseeno skonektaš z njimi, tako da mi da smo imela še posvet oziroma zoom, da smo videli, če se zaštekamo, ker vseeno bosta s tabo v tistih najpomembnejših momentih, pa nočeš se počutiti awkward, pa da ti je neprijetno, tisti tvoji intimi, tako da mi dva sva res dobro zbrala, smo se mi zdi, da se ful skonektali, tako pa izbrala fotografa Happy Moments, jaz ti bom delila od spodaj link, lahko se jo greš prečekirati, to je ena izmed tretjih, četrtih točk, kar beži, pa kar rezerviraj. Želela sva si zraven fotografiji tudi video posnetek na ene poroke, tako da tega se že veselim. Ta snemalec, katerega sva mi dva izbrala, nama ponuja dolg video, krajši video, pa različne recimo reele na Instagramu, pač te krajše videe, no, kar je meni kul, da lahko delim še z vami, pa da se ne rabim jaz potem s kako montažo mantrat, pa da ne rabim jaz biti tista na poroki, ki še malo kaj posname, ali pa da prosim nekoga iz svato, dej imej telefon v žepu, pa vsake toliko nekaj posnami. Jaz vem, da bom tisti dan pustila telefon v sobani, zato želim pač imeti urejeno od A do Ž, da vse naredi vsi za mene. A ja, pri fotografih sem pozabila grede finančnega, da si mogoče znaš predstavljati, midva sva jih kontaktirala vseeno več. Za vsak slučaj, da nisva potem staknila pri enem, pa se nič brigala okoli, pa recimo ne bi bil ta fotograf dostopen za najin datum. Ponud sva dobila kar ogromno, dobena najina ponudba ni bila pod Jurija 200 ali Jurija 500, pa tudi gor do 4 Jurija so bile. So fotografi s tabo, torej od tvojega začetka, pa skoraj da do konca, oziroma takrat, ko se nekaj dogaja, tak recimo da 11-12 ur. Ful se tudi gleda, koliko ur so s tabo, koliko dobiš ti obdelanih fotografij, tako da je tukaj finančno se nekje kaže, da si mogoče znaš predstavljati. Snemalci pa tudi to so jih nekaj kontaktirala od 800 do 3 urje ali pa še več, no. Potem je fajn, da si v glavi že narediš ta protokol. Protokol je neka časovnica, kako bo tvoja poroka sploh izgledala. Kaj je moja zanka, moj trik, da ta protokol deliš s čim več ljudmi. Ne zdaj z vsemi svati, ampak recimo jaz sem protokol delila še s Tjašo in Nikom in z mamo in atem in z Ninotovimi starši, da bojo oni vseeno malo vedli, pa da ne bom jaz rabila potem tam slučajno kaj paziti. S tem, da imam ta protokol dogovorjen tudi z tem organizatorjem oziroma z najno lokacijo, torej na gradu, ker tako in tako oni vse usmerjajo. Ko imaš tiste glavne stvari, pa če še nisi, naredi seznam gostov, koga vse želiš na svoji poroki, pa napiši vse, ki se spomniš, pa potem lahko koga brišeš. In potem je čas za izdelavo vabil. Jaz bi tukaj svetovala, da ne povabite folka en mesec pred poroko, ampak kar pol leta prej. Predvsem, če se, ne vem, poročite res v maju, juniju, ker ogromno jih planira kake dopuste ali kaj podobnega in da si pač res rezervirajo tisti vikend samo za vaju. Midva sva dala potem nekje 2 meseca časa, da nam javijo udeležbo, da potem lahko začneva in s točnim številom pri lokaciji rezervacijo hrane in pijače,
mogoče, da viva na čem sva, potem recimo darilce za svate, o tem še bom. Potem mi pa je skr navezala na dekoracijo, koliko sem jaz brčkala in raziskovala, dekoracija te zna priti blazno drago. Koliko so tu poskočile cene za ena res minimalistične stvari, to je res noro. Vsak dvigne ceno, ker gre pač za poročne listke, poročna vabila in takoj, ko je prej poroka, aha, ta folk pa ima denar, dejmo ga še malo, ne, zapaliti. In smo se mi polovico zadev lotili sami. Če ne želiš čisto nič imeti tukaj zraven ali pa je preveč tvojih živcev, daj itak. Če lahko pa nekje privarčuješ, recimo, zakaj pa ne? Recimo, grad nama ne ponuja dobene dekoracije, tako da cvetličarko recimo sva midva najela še posebej. Cene so, jaz nisem vedela, da bo taka cena, oziroma pač nisem si predstavljala, no, da zna, da bo toliko. So rože postale ful drage, predvsem eukaliptus in suho cvetje, kaj imava mi dva. Od Jurija 200 da prej, po moje. Zdaj pa lahko pa ima kje kdo kaj ceneje, si kje druge kaj ti boljše našla ali pa kakorkoli, tudi lahko napišeš od spodaj. Nama je kul ta cvetličarka, ki sva mi dva najela, ker nama bo uredila sama prostor, ne greva samo mi dva dvignit cvetja, ampak pride na lokacijo in uredi, da sva je pač poslala, potrebujeva okrasitev za to. Pa se mi zdi, da sva šla vseeno kar minimalistično. Tako da recimo razne table lahko narediš sam, pri fotokotičku recimo se lahko sam malo poigraš, recimo sedežni red, a ga boš imel na neki tabli, pa bo že vnaprej folk pogledal, kje sedi, pa gre ob tisti mizi, a bo napisano na mizah, pa vsak kje kaj sedi. Jaz sem tudi videla eno fajn idejo na Pinterestu, to je zakladnica idej za proko in nasploh svojega lajfa. Ena tabla je bila in čisto za vsakega svata je bila mini kovertica, zraven njegova fotka in noter v tej mini kovertici, torej kje sedi in pa pismo za tega svata. Hvala, ker si prišel, ful nama pomeni, zato ker si ta in ta in ta in ta, ful lepo. Jaz je bila koliko svat ful vesela, ampak koliko ne veste, jaz nimam časa se s tem obadati, to je too much. Too much, jaz moram še govor za Ninota napisati in ne moram za vsakega svata, ampak ful lušna ideja, pa če imaš zdaj 2 leti do poroke, začni. Ko sem že pri fotkanju, prej sem pozabila omeniti, moraš vedeti, ne vem, da bo folk nekaj časa sam in na kak način jih pač zabavaš oziroma zamotiš, da ni zdaj to samo s hrano in pijačo, da se mi dva odločila še za fotkarja. Fotkar, če ne poznate, je podjetje, v glavnem, ki ti pripelje en tak fotoaparat in fotka tvoje svate. Raznimi rekviziti ali brez, čist poljubno in potem se fotke kar printajo na sami lokaciji, torej iz te mašine, potem se mi dva zamišljava, da jih bova dala ali na eno tablo, to še moram malo razmisliti, pa se mogoče s kako klupico kam zatakne, ali bova imela album, pa se potem fotke kar zlaga, potem je tudi fajn mogoče kaka knjiga, to še potrebujem, tako da če si nekdo, ki to izdeluje, ali pa če slučajno ne vesta, pa si nekje to že kupila ali pa videla, ali pa nisi ne vesta, pa si to pač videla nekje, no. Ful je potrebovala eno knjigo, knjigo, kjer bojo svatje mogoče napisali kako lepo misel, ko bodo prišli, ta knjiga bo vedno na voljo in potem si jo bova mi dva vzela seboj in jo pač prebirala vsake toliko. To še rabim, to še imam na seznamu. Po obredu potrebuješ nekaj za obmetavanje, ali je to riž, ali je suho cvetje, ali je mešanica, ali boš imel mehurčke. Potrebuješ recimo škatlico za prstane ali pa blazinico za prstane, iskrice recimo za ob torti, to recimo lepo pride. Zdaj smo pa pri obleki. To je pa moja najljubša zadeva. Jaz sem se šla mojo glavno poročno obleko sposoditi v sansko obleko. Tu je tudi fajn, da greš veliko prej. To ni en mesec prej, idi eno leto prej. Idi na lov, idi v več salonov, poskusi več oblek, da vidiš, kaj ti paše, tudi ponavadi ti svetujejo, ne vem, ko vidijo tvojo postavo, kaj bi ti najbolj odgovarjalo, poveš svoje želje, pa tudi lahko večkrat prideš. Jaz sem šla v sansko obleko, jaz sem imela od tam nagledano eno obleko že 3 leta po moje. Pač preden sem videla, sploh začela razmišljati o poroki, jaz se bom v tej enkrat poročila, kdarkoli to bo, jaz bom v tej obleki. Tako da sem vedela, da bom šla v sansko obleko na izposojo. Zdaj lahko tudi kupiš obleko ali pa si jo izposodiš. Jaz sem prišla tja, mislim, da je to bilo 7-8 mesecev pred poroko, sem bila kar pozna, so mi rekli, da hvala Bogu, da sem zdaj prišla, ker se da zgoditi, da obleke mogoče ne bi dobila, ker nimajo oni po 100 enih oblek, ampak imajo, ne vem, 2-3 v tisti, recimo, tvoji številki, pa še to včasih ne, včasih po eno in potem se lahko na isti datum poroči 30 nevest, recimo, ki
ki si hoče sposoditi podobno ali pa isto obleko ali kakorkoli. No. Da je pri njih tak, da plačaš prvi obisk oziroma posvet 15 evrov, pa potem, če se odločiš za njih, se ti to šteje iz posoje oziroma nakupa. Mislim, da je tak, malo sem že pozabila. Jaz sem si prvo pač pogledala preko spleta, potem pa rezervirala termin pri njih, jaz sem jim kar pisala na Instagram, da jaz pridem in sem prvo planila po obleki, katero sem imela jasno gledano, zdaj že pač toliko let. Bam! Obleka ni bila za mene. Kaj? Teba pred očmi, kak ne? Jaz jo imam nagledano že toliko in toliko časa, pa se ne počutim ok v njej. Ful lepa obleka, bo je ena izmed bolj popularnih oblek med nevestami, ampak jaz nisem bila jaz. Nisem vedela sploh, kaj iščem. Kaj mi je sploh všeč, jaz sem pač imela res samo eno obleko v glavi. Pa so mi potem pri sanski obleki ful imajo pojma, ful vijo, kaj bo pasalo na kjero postavo in so mi svetovale za eno obleko. Tako samo so mi je pokazala na obešalniku. Jaz si dam to obleko gor, to je to. To je moja slanska obleka in jaz imam na telefonu to fotko v tej obleki. V albumu, ki je hidan, ne more recimo Nino po pomoti priti do te obleke, ker lahko samo z mojo posebno kodo prideš v ta album. In jaz jo gledam in prisežem, da manj ker sozne, ok, ker tako komaj čakam in to sem jaz v tisti obleki. Je pa tudi pri oblekah tak, da torej ti si jo rezerviraš, potem pa 10 dni nekje pred poroko moraš priti tja, mislim, da je to samo za izposojo. Zdaj, če si jo kupiš, si jo lahko kupiš takoj, to ne vem, jaz si jo sposodim. In zraven pride tudi šivilja, ki ti jo naredi točno po meri, ker obleka, ki si boš jo ti tam probala, ne bo čist na tvojo postavo pasala, bo vse posod pritrjena z nekimi špangami. Zdaj pa pride šivilja in vse tvoje mere vzame in ti naredi obleko tako, kot treba, dajo jo še v čistilnico, potem jo prideš dvigniti in je tvoja za tisti dan. Pri sanski obleki imaš 101 izbiro poročnih oblek, tako da idi prečekirati. Pa nimajo zdaj samo poročnih, če to gleda nekdo, ki se ne bo poročil, imaš tudi za maturantski ples, zdaj, ko se bližajo valete, pa recimo za pričo ali pa družice, pač vse najdeš. Tako da prečekiraj, jaz sem jim pisala na Instagram, imajo pa tudi spletno stran, pa potem vse preko tam rezerviraš. Imela bom pa še eno obleko. Ta moja obleka je prekrasna in vse, ampak ne vem, če bom jaz 12 ur zdržala v njej. Tako da sem si kupila še eno obleko. Sem si jo pa naročila iz JJ House. Jaz te bom delila spod link, lahko greš prečekirati. Tukaj dobiš obleke za poroko, za maturantski ples, večerne obleke, za karkoli, neke koktejl obleke, obleke na nekem nivoju, po ful nizkih cenah, pač cene za to, kaj dobiš, to je nenormalno. Ne morem vam zdaj obleke pokazati, pač tudi, če bi jo imela ob sebi, zato ker pač ne želim zdaj revila že vsega. Po drugi strani pa imam že v Sloveniji. Tok kvalitetna obleka za tako nizko ceno, to je pač res neverjetno, no. Tako da, jaz sem si svojo drugo obleko od tam naročila, pa Tjašin outfit od tam, Tjaša moja priča. Ne vem, če sem sploh kaj povedala. Ja, moja priča je Tjaša, a se je kdo slučajno spraševal kaj drugače. Pa obliko za mamo, pa še čevlje sem si jo tam naročila, glavnem, res imaš ponudbo, pa cene so nenormalno nizke in za tisto ceno dobiš res kvalitetno. To pa lahko iz prve roke povem, pa ti lahko mogoče zadeve pokažem potem v juniju recimo. A ja, pa še obleko za svojo dekliščino sem naročila. Ko sem pri oblekah, tudi tvoj ženin rabi obleko in mi z Nino to vam svojo kupila en teden nazaj. Outfit za Olija še zdaj iščem, omenjala sem pa tudi družice. Jaz sem dolgo razmišljala, da bi jih imela. Meni se je vedno res noro lučno zdelo, ko ima nevesta ob sebi še 5 recimo punc svojih najbližjih, ki so enako oblečene in vse podobno. Pa se na koncu nisem odločila za to. Nič kaj toliko specifičnega, no. Mogoče finančno bi mesto stalo potem kar precej, da nakupiš enake obleke, pa kake dodatke, pa ono in tretjo. Po drugi strani pa se mi je zdelo kar nekaj usklajevanja, pa nisem imela glave še za svoj prihod, kaj šele potem kak njih uskladiti in vse skupaj. Tako da bava samo priči, kar se nama zdi kulno, ker so moje družice itak na poroki. Potrebno je naštudirati tudi, kako boš izgledala. Torej, obleko imaš, kaj pa make-up in frizura. Jaz sem vedela, da želim pač dolgi las, tako da sem šla na to zato na podaljške, ampak zdaj ne vem točno, kaj narediti z dolgimi lasmi. Imam že vnaprej rezerviran termin pri frizerki, tudi to mej vnaprej, a greš tja, a pride potem frizerka na tvojo lokacijo, a bo potem frizerka sfrizirala še tvoje družice, recimo, če jih imaš. Potem recimo pri make-upu sem se odločila za Sabrino, ker jo spremljam že nekaj časa, pa ker se vživo poznava in se mi zdi, da bo pač čuti energijo, je super. Pa tudi se lahko z njo dogovoriš, a greš v njen studio, a ona pride na lokacijo. Moram pa še naštudirati, kaj točno sploh hočem. Glavna zadeva na poroki skoraj da je pa torta. Kakšno torto želiš, kakšni so okusi,
kam jo boš dal oziroma dala delati. Nama bo poročno torto naredila Sara. Sara Rutter, vsi jo poznamo kot zmagovalko Masterchefa in jaz vem, da bo ta torta vrhunska. Saro se tudi poznava oziroma klepetava na dnevni ravni preko Instagrama in smo se ful zaštekali, tako da se mi zdi, da če nekdo da tok ljubezni še zraven v to torto, bo res vrhunska. Z njo sem se dogovorila, da jo dejansko pripelje na lokacijo in ne rabi vam midva nič skrbeti glede tega, tako da vrhunska. Poročni prstani! Še to. Ta zadeva nama je padla malo v vodo, nekaj sva imela v planu, se ni steklo, tako kot sva planirala zdaj, par dni nazaj, en mesec pred poroko. Včeraj sva šla v zlatarno in kupila prstane. Nisva komplicirala, sva rekla, zdaj bova imela te, nama so všeč, niso bili poceni, ampak če si bova kdaj želela pač prstan kot Kim Kardashian, bova zato takrat šparala, pa si ga privoščila čez 10 let. Magari, zdaj nama je ta dovolj. Prstane mogoče rezervirajte oziroma uredite malenkost prej kot midva. Še eno zadevo bi rada s tabo delila glede prstana. A je slučajno kdo izmed vas enak kot Nino in doma nima niti enega prstana, Nino ne nosi prstanov, čeprav je rekel, da poročnega zagotovo bo, cel čas, konstantno, kar mi je všeč, ampak ni imel prstana in posledič tudi ne ve, koliko je njegova velikost prstov. Če greš v zlatarno, si itak poskusiš stojnen prstan. Midva sva pa potem na koncu gledala, a si bova jih naročila preko spleta, a bova šla v zlatarno, pa nama tam ne bojo tisti čas recimo, da zmerili prstov. In tudi jaz nisem bila čist prepričana, a je to 48, 50, 51, vedno se tu nekaj gibala pač moja velikost prstanov. Manj kar male prstano in je te mini prstane kar težko dobiti. Pa nisva vedela, kako v glavnem zmeriti Nino to prst in sem iz Amazona naročila torej te ringce. Ti so pa točno namenjeni za meritev torej tvojih prstov, tudi to podobno zadevo uporabljajo v zlatarnah. Tukaj recimo gledajo prstane po črkah. Recimo moj prst je J. Zraven dobiš še pa to meritev, če ti je morda lažje, da si prvo zmeriš vse skupaj s tem trakcom, pa potem itak vidiš, katera črka tebi ustreza. Druga zadeva pa je ta, če moraš ti izmeriti torej premer tvojega prstana oziroma notranjo širino, lahko to itak narediš z ravnilom, ampak mogoče še lažja zadeva, je app Ring Sizer. Tega poiščeš v trgovini, je brezplačen. Daš prstan na ta krogec, povečaš, pogledaš toliko, da štima, da ustreza. Tudi itak potem kaže, recimo, kateri črki pripada, koliko je to potem številčno v EU velikosti, tako da potem po te velikosti vidiš, pa tudi notranji premer dobiš. Aha, darilca za svate. Tole sem še hotla jaz s tabo podebatirati, to se spodobi. Ponavadi se da darilce vsakemu svatu, ki pride. Zdaj pa, a je to kaj domačega? Dam primer. Iz izkušen recimo in se mi je zdela res ena taka fajn ideja. Doma imate kmetijo, izdelujete marmelade ali pa kake namaze ali pa sušite semena, recimo bučna ali pa nekaj. Samo malinko lepše zakamufliraj in je to res super, super, super darilce za svate. Meni se zdi, da darilo, ki ga ti podariš na poroke, mora biti funkcionalno in uporabno, da folk, ko bo to uporabljal, bo se spomnil, aha, to pa sem dobil tam pa tam, ne, na ta lepi dan. Ne bom izdala tukaj, zato ker pač ne želim tega izdajati zdaj še, po poroki ti pa lahko vse lepo pokažem, ampak toliko sem vesela za najino trilce in mislim, da jim bo res všeč. Glavno stvar sem pozabila, glavno, to je pa prva točka. Rezervirati moraš svojo poroko na uradu. To, da si ti rezerviral lokacijo, pa da greš tja, še ne pomeni, da boš poročen na koncu, poročiti te morajo priti iz urada ali pa župnik, no, kakorkoli. A je to na lokaciji, a se vožiš od cerkve, pa do urada, pa do lokacije. Čisto poljubno, kak ti je najboljše, ampak tega ne pozabi. Mi dva sva si dejansko prvo rezervirala lokacijo, pa vse tam, pa protokol sem si jaz čist drugače splanirala, pa potem nisva dobila prave ure recimo na uradu, da potem mogla vse skupaj prilagoditi. Urad je potrebno rezervirati vnaprej, osebno je potrebno iti tja tudi podpisati, da se poročiš, pa kakšen bo tvoj priimek in tako dalje. Ko smo pri priimku, kaj misliš, kak se bom pisala? Ful je enih takih podrobnosti še, ki jih je potem vseeno treba urediti, recimo od samega programa, ko je imel dogovor, a se tega sploh ne boste šli. Prvi ples, boš šel v šolo za plesanje, si boš doma nekaj ne umil, mi dva sva to drugo in še nič nimava. A boš imel kakega povabljenega gosta, kakšno presenečenje, metanje šopka, a bo to v krogu, a bo dejansko metanje, kake igre recimo, a to band pripravi, a ti sam. Pravim te stvari še mogoče malinko sprej ne umiš, a pa nekoga zadolžiš, da ne umi za tebe. Zdaj razmišljam, če še kaj takega, kaj sem poznala,
pozabila. Aha, ja, eno stvar, šopek. Šopek rabiš, kot ne veste, pa ponavadi ima priča tudi šopek, tako da jaz sem ga uredila oziroma ga bom šla poen v šopek.si. Fajn je, da si tudi rezervirate prej, da oni vejo, da te pričakujejo, da imajo to cvetje in da te šopek čaka, ko je to potrebno. Že po tem, kaj sem ti danes povedala, lahko vidiš, koliko je zadev, ki jih je potrebno urediti in koliko pač res se ti lahko samo zvrti od vseh teh informacij. Pa mislim, da sem vseeno šla kar rafli skozi. Ful bi mi bilo v interesu, ful bi mi bilo všeč, da koliko recimo ne vesta, si zdaj pogledala ta video, pa lahko prečekiraš še komentarje za kake nasvete, za kake linke, za kake dobre dele, za kake ponudbe, v glavnem, da je mogoče vse na enem mestu, ker potem jaz dobim ogromno krat v DM na Instagramu, dej, podeli me, jaz podelam to in to, pofočkaj se od spodaj, pa bo vse na enem mestu, pa potem delim jaz to naprej. To pa je, to se mi zdi, upam, da nisem na česa pozabila, če ne pa dopišem pod komentarji. Tudi linke imaš od spodaj, da še malinko še prečekiraš kake razne zadeve. Več informacij, bolj podrobno pa po poroki. To pa je to, fajn se imejte in se vidimo naslednjič. Čau!